Če boste znali, v katerem akordu pašejo kjere note, oziroma obratno, z katerih not je sestavljen kjer akord, vam bo mnogo lažje. Pol so se vede kle še lestvice, jonska, dorska, frigijska, sicer ne vem, nažalost se je to zmislil en ameriški bobnar, sploh mi ni jasno, kako se lahko bobnar to zmislil. Ampak pač tudi to se zgodi, zgleda. In recimo, kaj te lestvice temeljijo, recimo čist, če vzamemo C-dur, ne, na C-dur lestvici C, D, E, F, G, A, H, C, ne, in, ne vem, C-ju pripada C-maj, D-ju, D-mol, E-ju, E-mol, F-maj, G-7, A-mol, H-mol, minus 5, pa C-maj. Dobro, zveni. No, in recimo lestvica za akordi zagraš. Zdaj, vsak ta akord, to je čist simpel. Greš na za klavir, pritisneš C, daš vmes za upotrebec eno tipko, še naslednjo tipko je E, spet za upotrebec vmes je G, spet za upotrebec je H. No, in recimo takole rata C maj 7. Ne. In zdaj k temu pripada lestvica C durova čist navarna. Pol demon, isto greš sam na D, pa spet z upotrebcem lepo D, F, A, C, ne, in to zgleda takole. Ne, takole zgleda klavirsko demon, pa E mol, ne, pa F maj ima F, A, C, E, face. No, in to sicer, da rečeš, aha, zdaj pa zakva, pa zdaj jaz te lestvice igral, se to je brez veze, zdaj se to vse C dur, oziroma vse te lestvice, kva pa čem, se če idemo lahko tudi krpiči po C duru, pa G7, ki je v, nekje v peta stopna od G7, od C dura, to je dominanta, dominante so zelo važne, ne. Dominanta je tako, kaj žena ali pa punca, ne, ki reče, kje le moraš jet, ne, in greš direkt samo na C, tako ne moraš, ne. Tako da je, recimo, uporabljajo se te stvari predvsem zato, ko grejo skladbe v različne tonalitete. Takrat vidiš, gledaš note, ali pa ne gledaš not, ker ne marate not, ampak veš, recimo D, G7 pa C, ne vem, pol pa pride F mol pa B7 pa S. Kvam pa zdaj klene, kle sem pa zdaj razsul. Ne. Nav si razsul. Če veš, da je v C duru D druga stopna, G peta, C prva, vse skupaj sam predstavš. Kle, kle, pa imaš F, B, pa S. In isto začneš. F dorska, B. B miksolinska, pa S. Ne? Se pravi, to je predvsem zato, da se vam, ko grejo skladbe v različne tonalitete, pa to se tudi v pop skladbah zgodi, da veste, v katerem duru je, pa kjer je tone uporabljajo.